Preselimo se v Venezuelo. To je država v Južni Ameriki, ki je bogata z nafto in rudami in v kateri živi 30 milijonov ljudi. V zadnjem mesecu je tam zelo nemirno, ljudje protestirajo in pri tem jih je žal umrlo že 25. Poglejmo, zakaj so ljudje v Venezueli šli na ulice, podrobno pod lupo. Do lanskega marca je bil predsednik Venezuele nekdanji poklicni vojak Hugo Chávez. Mnogi revni, ki so čutili, da jih bogati zatirajo, so ga imeli za rešitelja. Chávez je Venezuelo spremenil na bolje. Manj je bilo revnih in brezposelnih, starejši so dobili pokojnine, izboljšalo se je zdravstvo in osnovno šolanje je bilo brezplačno. Mnogi, predvsem bolj premožni in izobraženi, pa so Cháveza kritizirali. Chávez ni spodbujal razvoja kmetijstva in industrije, ni spoštoval svobode medijev in je dopuščal preveč nasilja in kriminala. Chávez je leta 2013 umrl, predtem pa je kar sam izbral svojega naslednika, zdajšnjega predsednika Nicolasa Maduro. A težave v Venezueli se z novim predsednikom niso končale, zato so ljudje začeli protestirati. Jezni so, ker menijo, da je na ulicah še vedno preveč nasilja in kriminala. Poleg tega jim ni prav, da ne morejo do osnovnih življenjskih potrebščin. V trgovinah na primer ne morejo kupiti toaletnega papirja, kruha, mleka in sladkorja. Predsednik Maduro je nekaj protestnikov dal tudi zapreti, kar je njegove nasprotnike še bolj razjezilo. Zato so zahtevali, naj odstopijo oziroma razpiše nove volitve. Torej, ljudje v Venezueli protestirajo, ker menijo, da bi moral predsednik Maduro bolje skrbeti za razmere v državi, zagotoviti osnovne življenjske potrebščine in zmanjšati nasilje.